En prav lep pozdrav, hvaljen Jezus. Zopet, Zopet, ma amen. Tako, najlepša hvala, oče Andrej. Zopet sva se dobila, da bova poskušala za vas predstaviti še kakšne teme. Mislim, da sva zelo dobro začela. Preden pa greva na polno v oddajo in v pogovor, bi tako kot zadnjič zmolila. Tokrat bi pa zmolila spomni se, pa bom kar začel, ja? V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Spomni se, o premila devica, da še nikdar ni bilo slišati, da bi bila ti koga zapustila, ki je pod tvoje varstvo pribežal, tebe pomoči prosil in se tvoji priprošnji priporočal. S tem zaupanjem hitim k tebi, o devic, devica in mati. K tebe pridem in pred teboj izdihajoč grešnik stojim. Nikar ne zavrzi, o mati besede, mojih besed, temveč milostno me poslušaj in usliši. Amen. Amen. Oče Andrej, kako smo? Dobro. Zdaj, en teden je minil od zadnjega pogovora. Nekaj oddaj je tudi vam uspel posneti ta čas. Smo poslušali, tudi nekaj zapisov smo prebrali. Danes bi pa govorila recimo o eni tematiki, ki sva jo zanč zelo dobro začela, pa je ostala odprta. Jaz bom pa potem šel še na ene par pol, pa da vidimo, kako se tam znajdeva. In govorila bova o mladih. Ja? Ja, seveda. Ok. Bova govorila o mladih. Predvsem bi jaz želel, da bi šla v to smer. Se pravi, kaj so to mladi? Kdo so mladi? Šla bova čist na posvetno raven in pa na katoliške vidike pristopov do mladih. Predvsem bi pa mogoče jaz za istočenco dal, koga mi smatramo za mlade, pa kako se mi obnašamo do teh ljudi. Recimo, da smem sam z eno osebno zgodbo začeti, potem pa boste vi nadaljeval, kakor se vam bo utrnal. Jaz sem bil nekaj časa, nekaj let birmanski animator v svoji domači župniji in sem po domač povedan letel iz te službe zaradi tega, ker eden od razlogov je bil ta, da sem do svojih birmancev preveč zahteven. Ampak meni se je zdel ne samo pravilno, ampak enostavno sem videl, da si oni želijo tega, da jih nekdo jemlje kot odrasle, kot odgovorne, s tem, da očitek, da sem prezahteven, je bil pa osnovan na tem, da sem dejal tem mladim, 13-14 letnikom, ko smo imeli enkrat na teden te birmanske vaje, kot se je reklo, z animatorjem, za napisati kakšen prosti spis. Jaz sem dal nek naslov, ene par izhodišč, vedno smo se o tem pogovarjali, ne? Smo se pogovarjali resne teme, ne? O sedmih glavnih grehih in tako naprej. Potem me je pa zanimalo, kako oni, ne kako razmišljajo o teh grehih, ampak kako določene teme iz življenja kombinirajo s tem, kar se mi pogovarjamo tam. In sem rekel, en A4 list mi napište. En teden imate časa, karkoli, za nobeno oceno ne gre. Gre za to, da bi želel, da vi, ko se boste dol usedel, ko boste pisali, bojo vaši možgančki delali, pa boste tako sebe gradili, ne? In na koncu je bilo pač, da imajo že šolo veliko in tako, vem, da sem prezahtevan in jaz poleg tega, ne, da sem jih učil že takrat, je v meni neka pravovernost rasla, sem jih učil tudi, recimo, sem jih spodbujil k temu, kakšne so molitve, ne držim, tako naprej. Oziroma, na kratko povedano, do njih sem se obnašal kot do odraslih oseb, ki imajo določene, ki se morajo tudi začeti kot verniki odraslo obnašati, no. In zaradi teh očitkov sem letel, ne. Zdaj pa, oče Andrej, ker vaša beseda, prosim. Ja, najprej me zanima, kako to, da sprašuješ nekoga, ki nima lastnih otrok, ki je v kikli in tako naprej. Morda ta izziv. Kikla je talar za poslušalce. Ampak, jaz si ne bi drzno reči kikla. Ja, v kikli. A ja, a veste kako? Preprost. Sej delate z mladimi.
Zagotovo ste delu že z mladimi, predvidevam pa, da otrok res nimate svojih. Ali? Odvisno, kako se vzame, ne? Aha. Ampak se nalaš to vprašal, ja? Ker sem tako malo vidi človek kake komentarje pod kakim, ne vem, kakim sestavkom, kakim člankom in tako. In potem so kdaj kaki taki komentarji, ne? V smislu raketa, zemlja, zemlja, ne? Ok, oče, oče Andrej, ampak ja. Mogoče pa res, kako vi kot duhovnik pristopate k delu z otroki? Kako k delu z birmanci, pa kako recimo k delu z... bom en termin si bom nov zmislil zaradi tega, ker morava odstraniti to kategorijo mladi, pa rečva mladi odrasli. Pa so odrasli, ampak niso že 40-50 let stari, ampak so še mladi, se pravi so recimo na začetku svoje poti odraslosti, ne? So mladi odrasli. Kako s temi kategorijami? Pa bova ostala zgorna meja bojo mladi odrasli recimo tam nekje do 30. leta. Ne? Do tistih let, kjer danes žal imamo majhne otroke. Ne? Ja, treba je upoštevati pač te stvari, ki jih poznamo, vemo, tudi iz nekih ved in tako dalje, ne, se neke stvari smo zvedli dobre tudi in poštene. Recimo, mi dobimo, nekateri otroci so seveda tudi predšolski in tako naprej, ne, potem od 6. do 8. leta je en način dela, ne, ko se kome nekako začenja in tako, in je treba na tak način, ampak potem recimo tudi ena zelo znana taka vzgojiteljca, ali tako če rečemo, ne, Marija Montessori, ne, ki sicer ne vem, koliko ima s katoliško vero, ampak dobro, ne, pustimo to za koga drugega, ne, da bo raziskoval, ampak okay. Ona lepo upleta to recimo razvojno, tudi psihologijo, če temu tako rečemo, in pravi, da od 8. do 12. leta je nekako čas pomnjenja in tako, ne, da se učimo tudi stvari na pamet in tako, in da se zapisujemo tudi neka verska resnica, da vstopamo in konc koncu tudi zato so te svetopisanske zgodbe ali pa življenjepisi svetnikov in tako naprej. Ja. To je zelo, zelo pomembno. Ne? Takrat se morajo nekako naučiti, si zapomeniti stvari in potem znajo. Ne? Potem s tem znanjem od 12. leta naprej operirajo, ne? Ker je treba pa začeti takrat povezovati stvari. Ne? In zato se mi ne zdi napačen tisti pristop tudi ki si ga omenil, ki si ga imel s temi mladimi, da so začeli nekaj povezovati in tako, ne? Ja. Morda res, ne vem, odvisno zdaj spet, kako so oni to razumeli, ali je bila to njihova želja, ali je želja staršev, da bi jih malo manj teril, ne? Zdaj, to je dobro vprašanje. Ja, jaz kar, mislim, da so bili starši, no, ampak se niti ni tako ja. Zelo pomembno. No, no jaz, zato, ker ja. moja izkušnja, pa tudi tako tudi od drugih izkušnja, ne, je zmeraj to, da ti mladi odrasli ali pa mlajši odrasli, kakorkoli jim že rečemo, imajo kar nekako voljo se zauzeti za neko stvar, se boriti, se odpovedati nekim stvarem, napraviti žrtvo in tako se žrtvovati, to imajo voljo, samo da dobijo pravo spodbudo. Ja, a ni to smo tako, dobili nekako. Če, ja. Oče, Vončina, če prekinem, a ni tako že, da sodobni, tudi katoliški, recimo, psihologi, ne, strokovnjaki, ki se ukvarjajo s področjem razvojne psihologije in tako naprej, že za majhne otroke, recimo jaz za svojega najmlajšega, mislim, za svojega najstarejšega, no, zdaj imamo že eno mlajšo, pa je šele 2 leti star, govorijo, dejte jim delo, dejte jim neki, recimo, on blazno rad pomaga zlagati iz pomivalnega stroja, posodo, ne,
Pa ne zato, ker mu rečem, da je prid Konstantin, da bo vas zdaj iz stroja zožila. Ne, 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 on tam pride, vidi, da oče nekaj dela in pa rečem, na, dej to šalčko nes tja, ne? In njemu se zdi blazen dobro. Pa recimo, ko imamo goste, ne? Ko pospravljamo zajtrk, on sicer je tako zelo ljudski, pa gre rad med goste, ampak še posebej mu je pa v eno čas, če recimo pride tja, pa mu dam posodo od marmelade, lepo zaprem, rečem, no, nesi mamici, nesi v kuhno. In pride takoj nazaj, ne? Hočem reči, da že taki mehni imajo radi eno odgovor, da jim damo mi, ki smo za njih idoli, ne? Ki smo nekaj, a ne, skor neko božanstvo, taki ogromni smo. Predstavljava si midva, da bi srečala nekoga, ki bi bil trikrat, štirikrat večji od naju in kakšne stvari bi lahko premikal, ne. In oni nas tako gledajo in jim je včas, če tako bitje, ne, jim nekaj da za narediti, ne. In se mi zdi, koliko jemljamo našim otrokom, pa birmancem, pa mladim odraslim, pa tam že niti ne toliko, ampak predvsem otrokom, pa birmanci sem dodal še eno kategorijo otrok, ki so dejansko med odraslimi pa mladimi odraslimi, ker se pripravljajo predvsem z katoliškega vidika na neke darove. Zdaj, a ne, pustimo teološko, kam bi lahko Bermo umestili. Ampak oni si želijo neke odgovornosti imeti. In jaz sem imel občutek, da je vsaj pri večini tistih konkretnih birmancov v moji skupini je bilo tako, a včaki, ta nas pa resno jemlje, a ne, on nas pa nima več za otroke. On se pa v takih resnih temah z nami pogovarja in tako naprej, ne. In zakaj jim to oduzemamo? Zakaj jim to oduzemamo? Poglej, zdaj, ti resni psihologi so vse zavrnili, ne, to permisivno vzgojo, tako imenovano, ne. Aleluja! Danes ravno spominjamo šestletnice smrti gospoda Bogdana Žorža, če si že slišal zanj, ne, recimo on, ja, je bil en tak vzgojitelj in tako, ne. Prko. Ja, ki je zmeraj učil v tej smeri, ne, da moramo nekaj spodbujati, ne, tako, te naše otroke in to je konc koncu stvar izročila, ne. To je stvar izročila, ker otroci včasih so imeli delo, ne? Ampak recimo orodje so imeli tako manjše orodje, ampak učili so se delati, ne? To je bilo važno. Ja. Da so potem, ko so bili dovolj stari, da so lahko vzeli večje orodje v roke, so seveda lahko potem bolj pomagali tem svojim staršem, ne? Konc koncu vidimo, mi smo zaslepljeni s tem našim pogledom, ki je zgrešen in potem vidimo, prihajajo ti zamorci, ne, kot smo jim vedno rekli, ne, ne bomo mi uporabljali, da so črnci ali karkoli, ne, ker je boljše reč zamorci, sej razumemo, ne, to stvar. O kom zdaj govorimo? Kar, kdo je zamorc? Zamorci, se veš, kdo so zamorci, z one strani morja, ne, so zamorci. Ok. Tako da, ja, okay, ki prihajajo k nam, ne? Okay. Ampak ljudje pravijo, ja, to so otroci, so mladi in take stvari, ampak to ni res, ne? Ker če pogledamo v Afriki, oni so mladi odrasli in oni že delajo, se vojskujejo in tako naprej. Oni so kar, ne, konkretno odrasli, že tako, mislim, ja, osebnostno, ne? Ja. Jaz mogoče naši malo še prižanašam, ne? Ampak tako, kot sem, ne vem, se obrečujem, ko vas prekinjam, ampak če smo gledali gledalci, poslušalci, pa vi tudi moj prejšnji posnetek o zavrženi mladosti, ne, oziroma o zavrženih letih, bi jaz bi prej si želel, pa mislim, da bi bilo za vse boljš, da bi bili prej odrasli, ne, ampak ne na tak, bom rekel, mogoče kar malo žalosten način, kakor so ti ljudje, o katerih govorite vi, ki so pa mogoče malo prehitro pa na preveč nasilen način odrasli, no, ampak ja. Ja, ne vem, če so na preveč nasilen ali pa kak način, ampak jaz mislim, da pač ta družba pač živi tako, kot je naša družba včasih živela, ne? Pač tradicionalno, ne, bomo rekli. Zato oni so že odrasli, ne? Zdaj seveda so prišli neki strupi z zahodnega sveta in tako
tako, če temu tako rečemo, zahodni svet, ne? Ker se to uporablja, to kategorijo. Ne? Ampak načeloma pač tam je še vedno močno razvita družina v širšem pomenu. Ne? Tam še vedno, tudi kadar govorim s prijatelji, misionarji in tako, oziroma zlasti z enim prijateljem misionarjem, to je gospod Danilo Lisek, ki ga prav lepo pozdravljam, če bo kdaj kaj poslušal. Ne? Upeva. Ja, ma jaz mislim, da ja, ker on rad kaj taza posluša. Ne? Zdaj, odvisno, kako ima kaj povezavo ne? Tam v Ugandi, ne? Kjer je. Ja, tako da, včasih jo ima, včasih je nima. Tako da, ampak je vedno rad pravil, ne, kako imajo ta močan čut, družinski, in tudi ta povezava s predniki in tako, ne, ki včasih so jih, ne vem, če si to zasledil, kadar sem ga intervjuval, ne, so jih pošiljali v gost in tako, da so jih zveri raztrgali, ne, potem so jih pa začeli pokopavati ob svojih bivališčih, ne? Da so z njimi lepo v kontaktu, ne? Kar je lepo, ne? To je krščanstvo jim prineslo. Ne? In zdaj oni imajo močan čut za tiste, ki so bili pred njimi, ampak tudi za tiste, ki so za njimi in tudi to, ne? Med sabo oni v širši družini so bratje in sestre, ne? Tako kot so tam v evangeliju in tako, ne, ko vidimo Jezusovi bratje in tako naprej, ne, to ni nič drugega kot njegova žlahta, ne, recimo bratranci pa še naprej in tako, ne, so skupaj, ne, tam, tudi, ko sem govoril, recimo, sedanjim sežanskim župnikom, ki je 9 let preživel v Afriki in v slonokoščeni obali, ne, on isto stvar pravi, ne, kako oni to živijo, to življenje, ne? Kar mi nimamo več, ne, te povezave. Okay, oče Vončina, pa kaj se vam zdi, da, recimo, a je tukaj večja škoda naredila ta vpliv hiperpotrošniškega zahodniškega načina, zahodnjaškega načina življenja, ali mogoče komunizem, ali mogoče kakšna druga revolucija, ali je tukaj cerkev odločilno pripomogla k temu, da je ta temeljna celica družina propadla. Oziroma, da so se te vloge, da so zvodenele, ker se mi zdi, ne, recimo, če vzamem eno povprečno družino, spoh pa, če vzamemo kakšno nekatoliško družino, neverno družino, da so tam, spoh ne veš več, kdo je oče, kdo je mati, kdo je otrok, a je oči otrok, a je mami otrok, a je otrok oči, a je mami oči, pa otrok mami, pa oči otrok. A ne, recimo greš v park pa srečamo eno tako povprečno sekularno ateistično družino, pa se tam oči obnaša nekako tako, ker ni blih najbolj primeren za oči, a tam malo vbadi okol pač prenaša in ima diktira, kako bo zdaj tisti čas tam potekal, mami pa upije na oči, a da nekaj narobe počne, ne. Ja, več je teh faktorjev, ne, če tako rečemo. Zadnjič sva omenila eno tako revolucijo, ne, zdaj gotovo, potem je bilo več teh revolucij, ne, mislim, revolucija je nek, kako bi rekli, stalni proces, ne, ki se dogaja, okay. Nek tak upor nekim vrednotam, nekim temeljem, nekim takim stvarem, ne. In zdaj, če pridemo potem do francoske revolucije, francoska revolucija, njeno bistvo je umor očeta. Ne? To so oni jasno povedali. Ne? Da so morali ubiti kralja, umoriti kralja, zato da s tem simbolno ubije očeta. Ne? To je ena taka stvar. Ne? Potem seveda tudi pač ta proletarska in tako, no, mislim, komunistična revolucija, ja. Marksistična, kot hočemo jo imenovati, ne. Čeprav, to, veste, tudi, ja, to tudi je nekaj doprineslo, ne, zraven, potem je pa ta četrta, ne, je pa ta seksualna revolucija, kot se je reče, ne, in tako, ne. Osvoboditev, tudi, ne. Ma ja, dobro, to je bilo že prej, ne, zdaj, pripeljalo je
neke stvari, ki so bile že nastavljene, je pripeljalo do njihove, do njihovega logičnega zaključka. Ne? Zdaj, Dobar, ampak se pravi, recimo, vi, zanimivo, vi bi rekel, ja. Zanimivo je to, ne? Recimo, sem poslušal enega pač srbskega meniha, je bilo tudi zanimivo, kako je predstavo, on je dal nekako po 30 let ne, te dobe ne, in je gledal, on je letnik 60, ne, to je Arsenije Jovanović, ne, ne vem, če si ga že kdaj zasledil. Ne, morda, sem že večkrat slišal njemu, ampak ja, ja. Prisegam na druge pridigarje. Ne, ne, vse je v redu, ne, samo tako. Imajo tudi neke zdrave in dobre reči, ne? Verjamem, bomo rekel, verjamem. Samo treba pač razločiti ven. Ne? Ja, ma jaz sem skratka, preved on, zabit, on pa je, sem raje previden. Ja, ja, pusmo, pusmo zdaj. Ne? Se to ni zdaj... ja, jaz se ne bom delal tle pametne. Sem ne, tak nežen ne vernik, me lo hitro ja. Zanese. ja, se to je dost takih, ne? Ja, pa nežnih duhovnikov je tudi dosti. Pa se raje ugibam, Ja. Povejte, ja, se vrče. Skratka, on je dal, ki letnik 60, je dal nekako 30 let, ne? Se pravi, njegovi starši, njegova mat, ne? Ki je nekako letnik 30 tam nekje, ne? In njegova prababica, ne? In je rekel... Moja prababica praktično ni nič uživala, ne? Se zabavala in tako, ne? Če to vzamemo. Ampak je bilo treba delati, težke razmere in vse te stvari. Aha, aha. Ne? Prišla je prva svetovna vojna, ki ima spet to bi lahko razglabljali in razglabljali. Potem je pa ta prva povojna generacija, ne? Se pravi... tudi lahko damo tle naše stare starše in tako naprej, ne? Ki seveda so neke uživali in se zabavali, je že začelo to, ne, ne v taki meri kot kasneje. Ne? Ampak potem so pa nastopili, recimo, to je že generacija potem naših staršev, ne, konc koncu. Okay. Zdaj, če gledam, moji starši so v tiste, v 50-ih letih rojeni in tako, ne? In to so že ta druga povojna generacija, ne, se pravi po drugi svetovni vojni, ki so v bistvu bili takrat mlajši odrasli, ne, kadar se je vse skupaj dogajalo. Ne, ta revolucija. Ta vrh te seksualne revolucije, osvoboditve. Ja, in, ne? Potem, ja. In potem mladi so bili v letih 70 in tako. Ne, ja. To je bilo nekako vrh, ne, to lahko rečemo. Ne. Takrat se potem, ko me je začelo, 68 in tako tam okrat. A Oseniki, ne? Ja, dobro. Pa Franc Košir. dobro, vse o tem bomo, ne? Samo, hoče reči, ne? Oni so pa potem vzeli prav to zabavo, je že postala nekako smisel njihova življenja, ne? Zdaj, če vzamem te generacije po prvi svetovni vojni in tako, oni so vseeno morali delati in tako naprej. Ne? Tudi se spomnim, moji stari starši po mamini strani so precej delali, tudi polka so šli v penzijo, zato da so lahko študirali ne? Ti otroci in tako naprej. Ne? Ja. Potem se pa zadeve spremenijo ne? In mi... zdaj, v Ameriki, ne, se veš, ne, večkrat sem rekel, ne, da težko uporabimo tudi enake kategorije, ne, ker oni v Ameriki lahko rečejo, da so boomeri, ne, ker so imeli precej otrok, ampak naši so pa nekako te generacije po drugi svetovni vojni so že začele z uporabo raznih sredstv in tako dalje, niso niti imele toliko otrok, ne, na konc koncu. Da, vse boomeri niso tisti, ki so imeli veliko otrok. Ja. Boomeri so imeli veliko bratov, pa mislim, veliko. Napram otrokom boomerjev so boomeri imeli, ne vem, po 2, 3, 4 bratov, sester, ne, 5. Ja. Ampak, da, pustva zdaj to materialno. Že, pustmo, ne, ampak vseeno, ne, v Ameriki je bilo to, ne, nekako, oni so imeli takrat po drugi svetovni vojni kar precej teh otrok in tako to se je nekako povečalo zlasti v teh
etničnih in tako ne, soseskah in to, ki so jih potem kasneje razbili. Ampak dobro, ne, v bistvu do tega pridemo, ne, in noben, kot pravi, ne, kot je rečeno tudi, ne, nihče ne more dati tistega, kar sam nima, ne. To je tisto, ne, in zato zdaj so začeli takrat s to permisivno vzgojo, ne, praktično ti tako imenovani boomeri, ne, če uporabljamo to besedo. Ja, ne. Okay. In ja, ampak kaj pa stvar je lahko šla, mi ne, zdaj so... Recimo, kaj ste rekel, nihče ne ja. more dati tizga, ker ni... Jaz imam še to smolo, da sem sto iz... Prvič sem bil rojen kot pankrt, potem, ko sta se starša poročila, sta se ločila in sem v bistvu in pankrt bil in potem še otrok ločenih staršev s precej odsotnim očetom in tako naprej. Pustimo zdaj te zelo osebne stvari. Ampak se pa trudim... Se mi zdi, da pa vsem v sebi predvsem po neki božji milosti, pa čutim, kaj pomeni biti oče. Kaj dati otroku. Ali pa tudi, ko sem, recimo, dobro, mogoče je to en tak talent pedagoški, no, ampak ko sem delal z mladimi, pa sem precej delal z mladimi, kot birmanski animator, kot trener, kot vzgojitelj v poletnih kolonijah in tako naprej, sem nekako kar vedel, kako do njih pristopati in videl tudi napačne pristope, ne. Predvsem, dejva zdaj v to smer. Obnašati tukaj... se do mladih nenehno, kot da so mejhni otročki. Pa kako zdaj to dati v nek katoliški okvir? Ja, to seveda zdaj ni primerno, da se tako obnašamo, ampak če bi morda malček vseeno se ustavlja tukaj, okay. da še stvari lepo analiziramo, ne, bomo potem... Moramo biti najprej malo destruktivni in potem konstruktivni. Ne? Ok. Ampak nekako, ne preveč podroben, da Pars... ne bova kakšnih poslušnjih ne gledalcev prestrašen. Ne bova šla. Ja. Ne, vse ne gre za to. Ne gre za to, ampak moramo se vseeno zavedati, ne, kje smo. Okay. Ne? Ja, absolutno. Brez tega tudi ne gre. Ne? Tudi zaradi tega, ker kar razni strokovnjaki ponujejo in tako, ne, se nam dajo morda tudi dobro analizo in tako, ampak potem manjka, ne, se to je res, se strinjam s tabo, ampak moramo pa tudi mi malo pogledati, no, to stvar. Tako da, vsekakor takrat je začela ta zadeva, ne, ta mladost in ta mladost, ki je postala kar neka nova kategorija, ne, okay. Je druga polovica 20. stoletja. Ne? Prej to obdobje, kot sva rekla, ni obstajala. Ne? Ja, nekako se mi ni zdi, da to se upada s temi splošnimi vpisi na univerze. Ne? Ja. Z enimi družboslovnimi predmeti, z obilico družboslovnih predmetov na univerzah, z razno raznimi fakultetami, ki so same sep na meni. In to je točno tam nekje v 60-ih, 70-ih letih. Ne? Skratka, tiste odrasli, ki so si ob koncu vojne zastavili nek cilj, da njihovim otrokom ne bo treba prenašati vseh tegob, ki so jih sami morali, ne? So nekako proizvedli to mladost. Ne? To je tisto. Ne? Oni so s trdima delom, voljo in tako zagotovili boljše življenje, ne, življenjske pogoje in tem otrokom pravzaprav ni bilo potem treba kaj dosti se truditi. Ne. In kot si rekel, oni so imeli v bistvu zdaj zastojn, ne, to šolenje tudi univerzitetno, ne, konc koncu. Pa njihovi bolne, starši pa. So, ja, njihovi starši so pa še zmer morali delati zato, da so oni lahko živeli tam gor, ne? Oziroma uživali, ne, tam gor. Ok, ne? Ampak zdaj da... nočeva ja. reči, sej niso nič ja. krivi. Koliko je tukaj, recimo, individualne odgovornosti? Nikoli ne moramo reči. Vsakega mladega. Ne, pa tudi, recimo, njihovih staršev, ko ste rekel, hotel so jim zagotoviti, da ne bo jim treba...
dela, to je to. A so bili Ne, ne, zaslepljeni to ali. je bilo v dobri, to je bilo v dobri veri, ampak seveda, da so bili, mislim, zaslepljeni. Pač določeni vplivi so bili zadaj, ne, vsej, morda se niso niti zavedali, ne, teh stvari. Ampak njim se je zdelo, zdaj so prihajale neke nove stvari, neke moderne pridobitve in tako naprej, ne, in življenje je res po tej strani bilo lažje, ne, ampak vsaka taka pridobitev prinaša tudi neko novo odgovornost, ne, in tega pa morda ni bilo, ne, in so premalo pomislili, kako je treba biti pa tukaj odgovorni, ne, do nekih teh pridobitev tehničnih in podobnih, ne, takih stvari. Mogoče predvsem so šli zoper nek božji red, zoper nek naravni red, red ustvarstva, ne? Ja, to vsekakor, ampak to, kot sva videla, to se je že prej zgodilo, ne? Ja. In je prišlo samo še do konca, ne? To zdaj, kar je bilo že prej nastavljeno, ne? Tako da. Okej, oče, pa bi mogoče zdaj bi res rečel, da gremo mečken pa bolj na Ja. konkretne stvari, predvsem v naši katoliški cerkvi. Zakaj? Zaradi tega, ker sem osebno in pa mislim, da to ni, da mogoče pa tole ni samo moje mnenje, ker bi si želel, prepričan, da taka, kakršna je cerkev, taka bo tudi družba. In dajva zdaj mogoče pogledati po skupinah. Kako mi ravnamo z našimi katoliškimi otroci? Kako povprečen katolik ravna? A jih učimo vero? Ne vem, vi imate izkušnje v vaši župniji ali pa tekom vašega duhovniškega življenja do sedaj ste naletel verjetno na take in drugačne starše. Kako se v povprečju katoliški starš obnaša do svojih otrok, ne samo z vidika čist posvetne vzgoje, ampak tudi duhovne vzgoje? Ja, zdaj, a to sploh še obstaja, katoliški starš? Mislim, to je zdaj težava, ne? V kakem svetu zdaj živimo? Ja, to je zdaj težava. Ker zdaj prihajamo neko obdobje, bom rekel, te moje generacije, ki smo, kaj smo mi, otroci boomerjev še zmeraj, ne? Ali kaj smo? Generacija X. Ja, generacija X in potem Y in tako naprej. Ja. Ja, ampak opažam ta pojav, ne, zdaj moje generacije najprej to, da ne vpiše otrok več v verouku, ne, to je ena taka stvar, ki že kaže, Če pa kako vse je, že ne. znajo. Čak, lo, ja, časi, ja. Okej, ja, naprej. Ja. To je prva stvar, ampak zdaj opažam, da tudi krstiti jih nočejo več, ne. To je pa zdaj, kar se pojavlja, ne. Zdaj morda, ne vem, kako je tam na Kranjskem, ne, gotovo v našem glavnem mestu in tako in po drugih mestih, da so že tudi pojavi, ne. In da je to čedalje večja težava tudi tam, ne. Zdaj bolj na podeželju verjetno ni še ta težava, ne, ampak vidimo, ne, je že to. In potem, ok, krstijo, ampak tudi papež pravi, ne, krstiš in potem kaj, ne? A ni več nič? Kaj bomo zdaj naredili, ne? Zato je rekel, ne, duhovnike obiskujte, ne, jama. V redu, ne, sej greš, ne, ampak a te sprejmejo, te ne sprejmejo, razumeš, sej potrkaš in tako dalje. Lahko jim kaj predlagaš, rečeš in tako naprej. Kot je to recimo izkorišča sobrat v Marseju, ne, tu je Mišel Zanotti Sorokin, ne, ki hodi okrog lepo v duhovniški obleki telarjev in tudi koga dobi, ne, na to stran, ne, recimo kako staro mamo vas lahko pospremim do pošte, je imel primer, ne, in potem, a so vaši vnuki krščeni, ne, ja, ne, niso, o, škoda, ne, zakaj pa ne, in tako naprej, ne, in ma recimo prav večere izkorišča za to nekako prvo evangelizacijo, ne,
Ja. ki je v bistvu ne nova evangelizacija, ne, ker je malo čudna beseda, tudi če tako pogledamo, Ja. ampak je v bistvu stara evangelizacija, ne, se tako se je zmeraj delo, ne, konc Pač koncev. evangelizacija. Ja, pač evangelizacija oznanjene vire, ne. Zdaj, če Tako, ne recimo, samo. kar se krstov tiče, bi mogoče res, tako, ko pomislim, pri svojih vrstnikih, žal imam zelo zaprt krog prijateljev, zdaj, tisti, ki smo bili prijatelji, pa recimo, da se ne družimo več toliko, smo se naše poti razšle predvsem, kar se verskih tematik tiče in živijo življenje čisto stran od vere. Medtem, ko vem za kar nekaj, ko smo bili tudi recimo sošolci v gimnaziji, tako, pa niso dali krstiti otrok. Ne? Imajo otroke, pa niso dali krstiti. Zdaj, zakaj, ne vem. Ne vem. Zaradi sebe, ne? Ker pač oni tega ne živijo, se to je logična posledica, da pride do tega. A ne? Je tako, se pravi, živeti je ja. treba to. Ja, le, oni nemajo več nekako tega čuta, ne, če temu tako rečemo, ja. verskega, ne, čeprav to je ena taka beseda, ne, ne smemo gledati preveč v smislu čustov, ne. Ja, ta občutek za versko. Tako, tako. Ne? Pač, kaj da je zapresežno, ne. Mislim, pač kaj sploh pomeni biti ja. katolik vsakodnevno, ne, v vsakdanjem življenju, ne. To mislim, tako. da smo mladi odrasli, ne, pa mladi starši, pozabili. Da katolik nisi samo eno uro pri nedeljski maši, pa ko imaš te enkratne zakramentalne obrede, ampak si katolik vsak dan, vsako uro, vsako minuto. Od trenutka, ko se zbudiš in posvetiš dan Bogu, do trenutka, ko greš spat, in se zaupaš v Božje pa v Marijino varstvo. A ni tako? In če bi tako znali, dajmo spodbujati en drugega, da bomo tako živeli. Ker, tako kot ste rekel, pelejo otroke, recimo jih dajo še krstiti, po pa nič. In jaz se spomnim, ko smo z enim, tudi z enim gospodom duhovnikom govorili, ne vem točno, koga je šlo, pa sem rekel, ja, veste, naš Konstantin je pa v bistvu od rojstva že in tudi zdaj naša Vida Lucija smo bili že dvakrat pri latinski sveti maši v Celovcu, s tem, da je bila, jutri bo stara 3 tedne. Torej, v nedeljo bo bila že tretjič v svojem življenju pri 3 tednih pri latinski sveti maši. Ne lažem. In je rekel, a je toliko mlad, toliko mejhen že 2 leti star Konstantin, pa hodih maši, ampak je bil še mlajši takrat. Ja, seveda. Ja, to je dobro, veste, ka popa pogripa pride pa hvoruku, pa gremo k svetmu obhajilu, pa je prvič v cerkvi, pa tako gleda, pa ne ve kaj, a ne? A ni, to hočem reči, no, koliko zamudijo otroci, ko jih starši v takih najbolj letih, kjer so najbolj dovzetni za nadnaravno, za čudenje nad tem, prikrajšajo za to, ne? Ja, seveda, ampak začne že prej, ne, pravzaprav, to sva tudi zadnjič malo omenila, no, da tudi preživimo lepo tudi čas nosečnosti in tako, ne, to je tudi zelo pomembno, ne, da živimo to zakonsko ljubezen, ne, zdaj, če tega ni, tudi tega ne morejo dati, ne, to je že ena taka stvar, ne, ki je že problematična in tako naprej, ne. In potem bi pa lahko vsaj začel, ne, bi rekel, in jaz jih skušam, ne, pri teh pripravah, jaz imam zdaj v tej dekaniji, kjer sem zdaj, to je dekanija Ilirska Bistrica, imam prvo srečanje v pripravi na krst, ne, to pač, kadar ima par prvega otroka, aha. so nekako predpisane, ne, strani cerkve, te priprave, 3 ali pa 4 srečanja, odvisno kako je, ali je par domačen duhovniku, župniku, ali pa drugače, ne, da so skupne in tako. Pa jaz se skušam prav to spodbuditi, da bi nekako naučili prav to otroka, da bi oni mu to dal. Ne? Se pravi, zato se mi učimo in povem, kaj je to molito, ne? Da to ni neka znanstvena fantastika in tako. Ne? Sej ponavadi še znajo
vsaj te osnovne molitve, kar je že zelo pomembna stvar. Ne? Starši. Kar, ja, starši, ja. Ja. Zdaj, če ne znajo, ne se naučijo, ne? Kaj če ne reči. Morajo se kaj potruditi, ne? A ne bi radi otroku dali vse najboljše in tako, ne? Ja. Tako da, se treba naučiti, ne? Če bi radi dali Boga otroku, je treba se naučiti, enostavno. Ja. Ni tle pardona, ne? Pač, tako je. In nekako to, ne? Štiri vrste molitev, ne? Ki je povezana pač s svetomašo, ki je tudi štiri vrste daritev. Ne? Se pravi, da je zahvalna in da zato se zahvaljujemo. Ne? Najprej za osebe in potem za vse dobro, kar je v našem življenju. Ne? Torej, vsak večer to naredimo za tisti dan, ki je minil. Ne? Potem, da je prošnja molitev, ne? Ali prosilna, ne? Kot hočemo. Zdaj, prošnja je star izraz, ne? Kot je rekel sveti Tomaš Akvinski, v nekako v 80% naša molitev je itak prosilna molitev, ne? Ker nam vedno nekaj manjka, primanjkuje in zato Boga, Marijo svetnike, angele prosimo, ne? Za, da nekaj dobimo. Ne? Oziroma darove, Boga tudi preko svetnikov, preko Marije. Ja, ja, seveda, se oni so posredniki. Ne? Da ne bo kdo se obesil, ja, na to, da prosimo, ja, svetnike, da nekaj naredijo, ne? Pa da prosimo Marijo, da nekaj naredi. Da ne bo se kdo, da se ne bo kdo na to. Ja, ja, dobro, ja, da ne bomo tle. Ja. Ja. Druga, pač smo imeli dve, ne? Potem, ja, ko so to naredili, rečem, ne? Šele, ko ste to naredili, potem pomislimo tudi na to, kar je bilo narobe narejeno, grešno, kar je bilo slabo, kar je bilo opuščeno, ne, tudi. To itak spada k dejanju, ampak dobro ne bo. Ne. Naše slabe besede in tako naprej, ne, da tudi to pomislimo. Ne. In potem seveda šele molimo te molitve. Ne. Bodi si, zelo dobro je moliti kesanje, ne, in da se otrok nauči. Ne, to je ena taka pomembna stvar. Konc koncu dobro je tudi vsebovano v molitvi o Jezus blagoslovi me, ne, tudi to, da se kesamo. Ne, to je svojih taka grehov, lepa, pa... to sem njih prej hotel, ja, vprašati. Ne. Zdaj, to je taka, ja, lepa, stara, preprosta večerna molitev, ne? Ja, in tako, ne, imamo in je že to tudi četrta dimenzija ali pa tako, ne, vrsta daritve, ne, ki je pa slavilna, častilna, ne, božja slava in čast, ne, ki jo damo Bogu, ne, na ta način, da mi te stvari premislimo, ne. In hkrati še nekaj, kar je lepo izrazil moj duhovni oče, ne, se pravi, duhovni vodja, kateremu hodim, ne, ki je rekel, da na ta način mi duhovno razstrupimo otroke. Ne. Namesto, da bi jih na koncu dneva duhovno zastrupljali, ne, kar so razna ta elektronska sredstva in tako naprej, ne, da zaključimo dan na ta način, da jih razstrupimo. Ne. To je zelo pomembno. Ne. In to To je pač vsakdanja stvar, večerna, ne, ki je dobro delati. Ne. No, pa tako, ko ste dobro izpostavil, ja, se mi zdi pomemben povedati, dejmo biti zgled. Ampak sej ne moreš biti zgled, če nimaš, tako kot danes, zelo radi poudarjajo osebne vere. Če mi ne živimo, če mi sebe ne smatramo kot vernike, kot katolike, tega tudi ne bom mogel na otroka prinesti. Oziroma bo tam Božja milost mogla toliko bolj delovati, da bo mogoče ta otrok negoč postal zrel katoliški vernik, pa ena zgrajena oseba, ne? In mislim, da no, pri čeprav te... jaz, ja. Čeprav jaz imam težavo, ne, s to zadevo, da bi označil to kot osebno vero, ne, ker to ni pravilni izraz, ne. Jaz bi rajši rekel, da je morda to
kot rečemo, da je udejanjena ta splošna vera, ne, v življenje, da je morda življenjska, no, bomo rekli. No, osebna v smislu, da ponotranam jaz to, da sem katolik. No, tako. Ne? Da jaz, tako sem rekel, da se začnem dojemati kot katolika, se pravi, dajmo biti vsak dan katoliki. In iz prakse in tisti starši, ki so resni katoliški starši, oziroma, ki se trudijo, tako kot se trudva midva z ženo, biti dobra katoliška starša, bojo povedali iz prve roke, kako veliko se otroci naučijo, brez da bi jih učil, če se razumeva. Nič ni treba učiti. No, dej se bova zdaj tukaj usedla, no, pa dejva, sveti angel, ponovi. Ne, pa molimo sveti angel, molimo mi rožni venec vsak večer, molimo litanije, zdaj smo litanije zamenjali za rožni venec, no, in tako naprej, pa vsake tri svetnike zna že naštet, ne, že kar, ali pa gospod usmili se, gospod usmili se. In tukaj ni nobene indoktrinacije, zdaj, ker on ni pred mano, pa mu jaz v uho šepetam, ampak sem jaz najbližji oltarju kot hišni duhovnik, kot glava družine in potem pač žena ali zdaj doji in tako naprej. In on gleda, kaj dela oči, gleda, kaj dela mami, posluša, a ne? In take stvari, in na tak način, in ko gremo jest, pa molimo, gremo skupaj hmaši, ja veš, se bomo lepo oblekli, zakaj se bomo oblekli, ne zato, ker se gremo kazati, ampak zato, ker gremo pred samega Boga. Take stvari, taka vzgoja, se mi zdi, to je katoliška vzgoja, učiti, recimo, jaz se z mojemu že lahko pogovarjam, veš, Konstantin, če ne delaš, če se grdo do drugih obnašaš, ne se grdo obnašaš, ker to Jezusa boli, ne, dejstvo, greh je nekaj, kar delamo, ampak jaz mu na tak otroški način to povem, ne? Mogoče bi mogel kdaj tudi odrastnim začeti govoriti, alo, dec, če se grdo obnašaš do tizga pa unga pa tega, če delaš tega pa tako stvari, to Jezusa boli, a razumeš, a verjameš v Jezusa, če verjameš v Jezusa, dej se drž tega, ne? Tako da, kar se tiče teh majhnih, ampak tukaj recimo... To je majhna stvar, ne, ampak potem jih učim, ne, da to apliciramo naprej. Ja. Ne, ker zdaj mi smo rekli dan, ampak kam gremo pa vsak teden, ne? Če smo katoliki, gremo k sveti maši. In konc koncu to je primarna stvar svete maše, so te štiri vrste daritve. Ne? Ja. Tako da mi moramo se pripraviti na sveto mašo. Eno je seveda, kot si omenil, zunanja, ne, priprava. Da. Ampak tudi ta notranja duhovna priprava, da mi damo svoj dar tam, ne? No. In moj dar ne more biti nič druga kot življenje, ne? Oziroma, če rečemo tako, ne, mi moramo darovati Bogu svojo voljo, ne? Žrtvo svoje volje, ne? Ja, to je tista najpomembnejša stvar. To ste dobro izpostavil, ker zakaj ne bi tako dojemali? Recimo, cel teden, sprav vsi dnevi od začetka tedna, sprav od nedelje do nedelje, med obema nedeljama vsi dnevi so najbojo za nas starše, katoliške, pa za vsakega katolika, v bistvu priprava na sveto mašo. Po drugi stran pa, če smem sam še to, mogoče, in to je pa kar dejstvo, no, da smo nehali nedeljo središčiti okrog Boga. Zdaj bom dal mogoče primer, ki se bo mrskakšen poslušalcu zdel neumen, ampak mi smo zapriseženi, tako bom rekel, tradicionalisti, in iščemo najboljšo možnost, kako iti k lepi tradicionalni latinski sveti maši. In to zahteva določene odpovedi. Bogu hvala je recimo tak čas v Celovcu, da je popoldne, da lahko se ves dan pripravljamo, ampak to pomeni, da v bistvu, ko se zbudimo, če imamo goste, ustrežemo zajtrke in tako naprej, pospravimo in se ob ene 12. začnemo že odpravljati, ne, v bistvu ob 12. mora biti že kosilo, če hočemo biti kukar tok tešči, da pridemo lepo, če smo se namenili iti hup hilu, in v bistvu celotno nedeljo, vsako nedeljo, osrediščimo okrog svete maše, okrog obiska Jezusa, Boga pri sveti maši. Ker potem se vrnemo šele okrog 7, pol 8 zvečer domov. Ob 8 hodimo spat. Ob 8, pol 9, odvisno koliko se zavleče priprava. Ne? In to smo pozabili. Pozabili smo. Ne? In jaz svoje prijatelje spodbujam k temu, daj prid, ne, prid. A pa, a ne?
se mi zdi lažje iti k eni takih sveti maši, ki ti ura ustreza, ali pa pač spustiš, če imaš druge obveznosti ravno tisto nedeljo, ne? Če imaš nek maraton tam ali pa če imaš, ne vem, neka tekmovanja. Smo nehali nedeljo Ma, okrog Jezusa, ne središčet. tle bi jaz, ja, to vsekakor drži, ne, ampak tle bi jaz rekel, da skoraj ni mogoče, da bi ne mogli iti, no, k nedeljski sveti maši, ker zdaj imamo toliko teh možnosti, ne, toliko jih imamo, že po marsikje, vsaj v teh središčih, začne že soboto zvečer na predpraznični dan nedeljska sveta maša, imaš že to možnost. Ja. Potem, če slučajno delaš in tako, najprimernejši čas je seveda dopoldan, ne, v nedeljah, ne, vse imamo več ali manj tako, ne, možnost, splošno govorimo. Potem, če slučajno kateri od staršev dela, ne, imaš zmeraj možnost tudi pozno popoldan ali pa zvečer, ne, nedeljsko sveto mašo, tako da se da, ne. Ampak vseeno Ne, ljudje najdejo ne izgovor, da tle ne. nekega. Ja, zakaj? Zaradi tega, ker se išče svoje ugodje, iščem sebe, ne iščem jaz ne drugega, ne, v tem primeru dobro svojega otroka in svoje družine, seveda, če je to družina, ne, pustimo stati zaenkrat, ne. Ja. Ampak ne iščem tega, ne, temveč iščem seveda svoje ugodje, udobje in tako naprej, ne. To je tisto. In seveda, že če bi na ta način gledal, ne, jaz hočem pa nekaj dobrega tudi v tem oziru dati svojemu otroku, ne, potem mu bom to dal, mu bom to omogočil. Torej, da bo imel vsaj neke molitve, ne, in da bo potem šel tudi v nedeljo sveti maši. Ker vsi neki gledajo, kako jim stvar jemlje, ne, nočejo pa gledati, kaj ti vse to da. Ja, To je recimo tisto. smešni Ja. primeri, ne? Zagotovo ste že naletel na njih. Skupnost staršev, kdaj bo bil verouk za določen razred, ker naš ima pa to ob tistem dnevu, to ob oni uri, to takrat, ja, za verouk pa ni časa, ne? A Dobro, se razumeva, ne? pustimo zdaj verouk, ne, No, ampak ampak to. verouk pride kasneje, verouk, če se odločijo zanj, ne, ker vidimo, da je tle zdaj težava, ne, Ja, prvo otroštvo tle, ne. no, jaz iskreno Ja. povedan, sem tudi zelo zadržan. Ma Ne me ne narazumeti, gre za veste. to, ne gre za Ja, to, Ale, ne gre vi za veste, to. o čem govorim, ampak Vse ja. lahko dobiš čisto v redu, ne, tudi kakega duhovnika, da se to da rešiti tako ali drugače, ampak govorimo na to, mi moramo imeti neko podlago, na katero potem postavimo verouk in mi zdaj o tem govorimo, ne. Točno tako. In potem pridemo šele do birmancev in do mlajših odraslih in tako, in kot rečemo, kar se Janezek nauči, to Janez zna, ne. Okej, pa če. Ali pa Konstantin, ne. Ja. Ja, No, okej. jaz upam, da bo Ja. velik znov, ne? Ja, Če greva naprej, vse se pravi, od te to, ne, odgovor. Alen, Ja. so hotel reči, ne, da to moramo aplicirati, ne, to je naš dar pri sveti maši, se nam ne bo nikoli dolgčas, če bomo to naredili, ne, da se pripravimo, se ni treba dost, si vzameš pol ure, morda, preden se odpravimo k sami sveti maši, lahko tudi takrat, No, da to pogledamo, sem še hotel reči. ja. Mi imamo ta privilegij, da se 1 uro vozimo, tako da tisti čas lepo v avtu skupaj molimo rožni venec, ne? No, pač lahko izkoristimo soboto zvečer, Ja. lahko nedelja zjutraj, preden gremo in tako naprej. Ne? Skratka, da te stvari, kar smo rekli, pomislimo, da je to naš dar na oltar. Ne? In potem se zgodi, ne? Pač duhovnik skupaj s kruhom in vinom, ki se reče hostija zanalašč, ne? Ker to pomeni žrtev, ne? To daje Bogu, ne? In Se opravičujem, a s tem hostija, daje. tle imam eno vprašanje, čist ne povezan s čemerkoli. Hostija, jaz ves čas imam tukaj mi v glavi odzvanja angleška beseda host. Ja.
A je tukaj kakšna povezava? Da je v bistvu kot nek, se pravi, gostitelj, ne, tam prisoten, host, v host. Ja, dobro, gostitelj lahko, ne, ampak to, ne, ampak načeloma, tudi če gledamo bizantinsko liturgijo, ne, oni imajo veliko spoštovanje že do teh neposvečenih, nespremenjenih darov, ne. Uh-huh. Prav zarad tega, ker kadar je to prenašanje darov in tako, ne, teh stvari, kadar duhovnik dvigne k Bogu, ne, pa ne bo tako bred, kot hočeš, še vedno to je. Ja. Daje Bogu izroči tudi to, kar smo mi prinesli, ne, se pravi, te naše zahvale, prošnje, obžalovanja in vse te stvari, ne. Ja. Zato, da se potem zgodi ta velik čudež, ne, to spremenjenje, in ti darovi tudi se spremenijo in se spremenijo v blagoslov, v milost, če smo za njo pripravljeno, za nas, ne, vsaj dejansko milost to splošno dobimo, ne, če ne drugega, da bolj živimo, ne, to moč, da bolj živimo, ne, če ne moramo dobiti že posvečujoče milosti Božjega življenja. Ne, ne, dejmo iskati, deva nagovarjati pravi, ljudi k iskanju to milosti, da boljš umremo. Ja, se, če dobro živiš, pol tudi se pripravljaš, ja, na to, da dobro umreš. Ja, eni mislijo, da dobro živijo, pa čist narobe živijo. Ja. Ok, oče Andrej. Zdaj, smo pri tem, samo, lej, da to stvar zaključimo, ne. Ok. Ker potem imaš, ne, na nek način, ti vsekakor dobiš, ne, zdaj, boljše je seveda, če živiš v posvečujoči milosti, ker potem lahko tudi prejmeš in imaš koristi zares od tega, ne. Ja, ja. Ker prejmeš sveto obhajilo, ne. No. Ker če ne, če ne vredno prejmeš, pač nimaš, ne. Tudi koristi nimaš, ne, to je tisto, kar je važno, ne, tudi to. In mislim, pač gledamo, ne, tudi z tega vidika. In zadnja stvar, ne, in to poudarjajo tudi, bomo rekli, zdaj, ne, da kako je to slabo prevedeno, ne, kot marsikatera stvar je slabo prevedeno, ne. Recimo Angleži, ne, imajo preveden, ne, ta novi obred, maša končana, pojdite v miru, ne, ali pa tudi Italijani tako nekaj rečejo, ne. Ja, v redu, ne, zdaj bomo imeli pa mir, ne, cel teden. Ali pa v slovenščini pojedite v miru, ne, isto, zdaj bomo imeli mir, ne, cel teden. Ni temu tako, ne, v izvirniku je pojedite, poslana je. Ite misa est. Ja, poslana je. Kaj pa? Maša v življenje. Se pravi, maša se prenese v naše življenje in cel teden bomo zdaj iz tega ven živeli, ne. A pa lahko bi tudi, mi, recimo, jaz si tudi tako tolmačim, pojdite, poslani ste. Ne? Ja, seveda, po nas je poslana, ne, tudi k drugim, ampak poslana je tudi v naše življenje, ne, mi smo poklicani, da zdaj to živimo, ampak če jaz tega ne živim najprej, ne, je najprej moj odnos z Bogom, potem s temi, ki so mi zaupani, ne, torej moji najbližji, moja družina in potem to kot sončni žar, ki se širi naprej, ne. To je temu tako, ne. Ok, če greva zdaj naprej, ja, ta odpustva, ja, zdaj, otrok ni več je mejhen otrok, ja, kar, ja, smo mu dali zgledom, smo mu dali, zdaj gre že nekako prvemu svetmu obhajilu, kaj pričakovati od takega otroka, kot katoliški starš? Zakaj ga spodbujati? Recimo, jaz do tja moram še, ja, priti. Ja, ampak, ja, recimo, kaj pričakovati, no, kaj, kako naprej zdaj s takim otrokom? Kako do njega pristopati? Torej, kot se zadnjič omenil, ne, zdaj bova to nekaj se naslonila, ampak prva stvar, ne, zdaj mi smo se učili, v tem času smo zdaj zlasti na ta način bolj otroški in tako skušali približati vero, ne, na ta način, kot mi tudi dojemamo, zastopimo. Uh-huh. Zdaj je pa čas, ne, kadar zlasti od 8. do 12. leta, kot sva omenila, ne,
je čas, da tudi sami se bolj poglobimo v samo vsebino naše katoliške vere, ne? Se pravi, da tudi mi kaj bolj študiramo to stvar, ne? To je zelo pomembna zadeva in zelo pomemben vidik, ne? Da starši nekako sodelujejo s katehetom, ne? Po možnosti je to moška oseba in po možnosti duhovnik, ne? Ki to daje, ne? Ampak da tudi sami, da potem, ko bo otrok jih nekaj vprašal, oziroma kadar bojo pomagali delati nalogo in tako naprej, ne? Imajo kakšno vprašanje in tako, da bodo tudi sami nekako se poglabljali v vero in da bodo tudi sami kaj pogledali, ne? To je zelo pomembna stvar, ne? Da se sami kaj izobražujemo v tem, ne? No, ampak Tako da če ena taka konkretno, stvar, ja. ja. Se pravi, Mogoče deva tukaj vzeti tudi v zakup, da obstajata dva spola in da pri tej starosti se že, pa tudi že prej, no, ampak tukaj se zelo izrazito začnejo že interesi deklet, fantov spreminjata, ne? ja, seveda. In tukaj zdaj, ne, če vzamemo fante. Fanta moramo vzgajati za, seveda, viteza, ne, smo rekli zadnjič, ne. In tako imamo en tak italijanski katoliški psihoterapevt je dal en lep dekalog, ne, oziroma 10 zapovedi, bomo rekli, viteških, ne. Okej, ja. Tako da sem zasledil, ne. Zakaj še ne vem tega? In pravi, ja, ne veš še, ker pač je v italijanščini, ne? Tako da. Ja, se veš, kako je spravljen, čunga lunga, špageti, makaroni. Jaz ne znam italijansko. Ja, treba biti bolj spoštljivi, ne? Tudi do njih. Tako da, marsikaj dobrega imajo, ne? Naši Verjamem. sosednji narodi pa dobimo, Prosim, ne? a boste prebral, a In imate zdaj, pri sebi kaj? ja, imam tukaj pri sebi, ne? Na brzino. Zelo na kratko, ne? Ja. Ja, prva, da vitez živi v metafizičnem ali presežnem svetu in ne v materialnem svetu. Ta je prva, ne? Druga, da je vitez močan in pogumen, ne? To je druga stvar, ne? Jozve 1 lahko vzamemo in tako, ne? V Svetem pismu. Tretja stvar, da beži pred, kako bi rekli, tem pred človeško slavo in spoštovanjem in da ne išče soglasja, ne, to je tretja zadeva, ne. Četrta A zadeva, so gla kot da potrditve, da ne išče potrditve, ne? potrditve, Ja. ja, tako, Ja, ja, razumem, ja. potrditve, ne, v Ja, ja, ja. svetu, ja. Četrta zadeva, ja, ker zdaj to tako sproti, ne, Razumem, ti se prevajam, ne, bova morda malo skup, bolj bova narobe, skup. tako da, ja. Četrta zadeva, da vitez drži svojo besedo oziroma spoštuje dano besedo, ne? To je dosti boljše reč, ne? Da je ne poje, kadar bi bilo nekaj zaplačati, ne? Zadrža to besedo, ne? To je četrta zadeva. Imamo psalem 15, četrta vrstica, recimo, ne? In da seveda spoštujemo vedno resnico, ne? To je konec koncev tudi preroški del svetega krsta, ne? Da spoštujemo in iščemo resnico, ne? Resnica vas bo osvobodila, ne? Janezu evangelij. Peta zadeva, da vitez, če že ne more dobro govoriti o nekom, sploh ne govori o njem, ne? To mava tudi midva, ne? Težave je tako. Mi vsaj privat, mi Bova vsaj morala privat. še Ja, bova morala še delati na tem, ne? Ja, Tako da, no. vidiš, to Tu, ja, a vse veste bova, ne? kaj, tudi svet Pavel je šel do svetega Petra, pa mu par stvari povedal. Ja, ampak na štiri Ja, oči, ne? ja, ja. Tako da, ja. Na štiri oči, oziroma bomo rekli tako, ne? Če se le damo, se pač izogibamo temu, da bi bili grešni v tej smeri, ne? Se pravi, da ni raznih govoričen, opravljen ali Bog ne dej obrekovan, ne? Obrekovanje je to, da si izmišljujemo o nekom neki, ne? Ja. Tako da, dajmo se temu izogibati, no? Rajši dajmo si povedati neke stvari na štiri oči kot deci, ne? Kot Ja, rečemo, ne? ja, Te ja, ja. stvari. Ali kako bi, ja.
Šesta zapoved, ne? se pravi, da vitez druge ravna s drugimi po zlatem pravilu, tako kot hoče, da oni z njim ravnajo. Ne? Se pravi, džentelmen, ne bi, bi rekli. Ne, ne dajmo kar vitez reči, ker džentelmen pomeni... Ja. Ma ja, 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 ok, kavalir. Smo v tem... Kavalir. Tem... Kavalir je francoska tako, beseda ja. Za viteza. Chevalier, ja. To so vse ja, konjeniki. Ja. Ja. Se pravi, ja, se v italijanščini je kavalier. Ja, se je tudi equites. Se pravi, kavalo, ki je konj. Ja, equus, equites, equites, ja. Ne? So, ja, ok. Sedma, da vitez poštuje ženskost ženske, ne? Uh-huh. Ja, to je sedma, ne? Ki je, mora biti, ne? Osma stvar, da ljubi delo, da ni, da ni to seveda nek vir užitka, bomo rekli, in tako, oziroma, da ga to izpolnjuje, ne? Ker to lahko hitro zapadeš v napačno smer in uresničuje, ne? Uh-huh. Kot to dela meščanski svet, ne? Ampak nekako veselo vzame to kazen, ne? Iz tretjega poglavja 19, ne? Prve Mojzesove knjige, začetek svetega pisma je to, ne? Da veselo to jemlje, ne? To kazen nase in skuša spremeniti križ, bomo rekli temu tako, v nekaj dobrega v blagoslov, ne? Tako. Deveta zapoved viteza je, je v Bog v evangelskem smislu besede. Se pravi, da ni navezan na materialne dobrine in tisto, ne? Da ni to v njemu cilj, ampak sredstvo. Ne? Uh-huh, to, uh-huh. Ne? Če tako rečemo na kratko. In seveda deseta, ki danes je še kako težavna, ne? Ampak izredno, izredno pomembna, da je čist. Vitez je ja, čist. Ja, ja. Ne? Telesno, ne? In je čist zato, ker je svoboden, tako pravi Roberto Marquezini, ne? Zato, ker če je mož, pač možak sužen svojih strasti, je pač, kot nam pravi apostol Janez 8:34, enostavno okay, sužen. Pa da ne bova predolga, zdaj, krasnih okay, deset, ne? Ampak mene tako. Bolj konkretne stvari zanimajo, oče Andrej. Kaj zdaj, ja. Recimo, ministranska služba. A, ja. To je zagotov ena od opcij, ne? Poleg, če, če postiva ob strani, da otrok največ odnese od tega, kar se verskega nauči z zgledom in z lepim verskim življenjem doma in pa ja. Pač verok, kukor pač je, je za fante ministranska služba verjetno nekaj najboljšega, kar je lahko v tem oziru. Ja, to gotovo, ampak moramo spet paziti. Ne? Mi smo naredili iz ministranske službe, če pustimo ob strani, da so zdaj celo dekleta, ne? Kar ni ja, pravilno. Ja, nekam jih je treba dati. Dobro, to nekam morda. Jih je treba dati. Ja, a so ikebane, ali kaj so ne. Zdaj? Nisem razumel točno. Ja, tako da, razumeš, zdaj moramo, moramo vsakmu dati glede na tisto, kar ne, on je. Malo preocen, ampak ja. In zdaj, ker ja, imam pol ja, naslednje zdaj, vprašanje. Tisto, ja. Bolj po, ja, ja, bolj podrobno bo vam morda kdaj drugič, ne, prav te službe in tako naprej, ne, ker zdaj tle nam bo če ne zmanj časa. Ne, ne pak, se ne, sam koncentracija poslušalcev. Ni to otroška služba, konc konca, ja, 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 ne, ampak ja. Vedno je bilo to tako, da oni so bili v prezbiterju, so bili oblečeni sicer v ministrante ali kot jim par nas rečemo tudi strežniki, ja. Kar niti ni problem, ne. Ampak so bili poleg svojih starejših bratov in seveda očetov, ne, ki so bili najbližje oltarju in so tam stregli najvišjemu kralju in vladarju, ne, torej uh-huh, Kristusu, uh-huh. Oziroma Bogu očetu, Sveti Trojici in tako naprej, ne. In so tam oni tudi rasli v tem, ne.
Vsekakor pa, če to ni mogoče, ne, in to zdaj večinoma žal ni mogoče, ne, je v redu in ne bo čim bolj zahtevna, ne, zadeva, tudi ta ministranska, da imajo dobrega voditelja ministrantov, ki jih res drajsa, bomo rekli, no, v smislu, da jih da zahteva od njih, no, da so prav tako drill, ne? Na nek način njena vojaški. Hierarhija. Ne, drill, mislim, da ne? Oba poznava enega odličnega, skoraj bi lahko rekel, vodjo ministrantov, ki se mi zdi, da krasno upravlja svojo službo, predvsem, če navežem na to tradicionalno latinsko liturgijo in se mi zdi tukaj upazovati te mlade fante, ki krasno vidiš eno hierarhijo in kako jim je zelo dobro gledati te starejše brate, ne, svoje, bom rekel, v katoliški veri in biti zraven duhovnika, biti pri oltarju skupaj z duhovnikom in starejšimi strežniki gledati v oltar, voditi tiste, ki so za njimi, se pravi nas, občestvo, pa zbrane pri sveti liturgiji k Jezusu, ne, in kako jim je ta, in potem ta ena strogost, en red pri korakih, pri gestah, pri poklonih, pri poklekih in tako naprej. Se mi zdi, da to je nekaj tako bogatega za te mlade fante, ne? Seveda, to je zelo pomembna stvar. Moram pa reči, da tudi mi v svoji župniji, v Novi Gorici, smo imeli enega zelo dobrega, ne, voditelja strežnikov, ki nas je res tako tudi vzgajal, ne, na tak način in se mu tukaj na tem mestu tudi lepo zahvaljujem za to. Krasno. In nam je dal marsikaj, ne, dobrega. Tako da vidimo, se da tudi tukaj dobiti. Ne. Zdaj, če nekdo ni za take stvari, ne, konc koncu čim prej na kor, pa pet, ne, pa Bogu da čas na to, če imaš tak talent. Ne. To je zelo pomembna stvar. In tukaj že lahko pridejo tudi ponce zraven, ne? No, recimo, lahko to je bilo pojejo. Pa moje, sej, ja. Te službe ja. lahko enkrat res drugič ja. bolj detaljno. Tako. Petje, mogoče ja. tudi zdaj tukaj bi mogla počas že navezati tudi na obliko liturgije. Kaj so bom rekel, sodobni, moderni pevski zbori v neki povprečni župniji, kakšno je zares dobro petje svete maše, pozor, petje svete maše, in pa ja, kaj pa s puncam? Kako pa s temi mladimi dekleti, 8, 9, 10, 12 let, 13 let starimi, oziroma mogoče 8 do 12 let starimi, kako pa njih navdihovati? Recimo en primer, ali pa več primerov, ko beremo, na primer, življenja svetnikov, svetnic, se že to svetništvo pri mnogih, vsaj kar sem jaz prebiral njihove življenjepise, odraža v zelo zgodni otroški dobi. In to lepo, pobožno življenje gojijo do svoje svetniške smrti. Danes pa se mi zdi, in vem za kar nekaj takih primerov, ko so, predvsem bi se rad tukaj navezal na dekleta, so bile zelo zgledne pri veruku, iz lepih družin, morda tudi celo katoliških, potem birmanske animatorke kasneje, ko so odraste in tako naprej, potem so pa na neki točki vse zavrgle. Ne? Kaj ja, se zgodi? Kar... Kako, kje je to? A ne? Včasih je bilo tako, če, ja. je če bi živela lepo katoliško življenje, je zagotovo bila, skor zagotovo je šla v kakšen samostan, je bila nuna in je marsikakšni uspelo priti do svetništva. Danes pa take punce prej odpadejo od vere, kot pa da bi postale svetnice. Ja, pač tukaj je neka praznina, ne, zaradi tega. Ne. Sveta Terezika, deteta Jezusa, je rekla, da je zrasla v sveti deželi. Ne. In okay. nezastojen, njeni starši so bili, hvala tudi svetemu očetu sedanjemu, ki je razglasil njene starše za blažene. Ja, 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 ja. Ja. Tako da, res, ne, če gledamo te starše, ne, sicer mama je še mlada umrla, ampak ni važno. Ne. In potem ta oče, ne, kakšen svetniški zgled konc koncu je bil. Ne. Ampak
To, one morajo dobiti, in o tem jaz predlagam, da bi naslednjič šli kar malo v to smer, ne, se pravi od moškega in ženske do moža in žene in tako, ne, kar zdaj počasi bo že tudi zaključila. Ne. Ampak, lahko, jaz ja, tudi danes sem sicer ja, nekaj v tej smeri imel ja, načrtovan, ampak vidim, da je tema preobsežna, da nam bo ustavljala. Da nam bo ostal ja, več, kot dovolj. Pa drugič. Ja, ne? Ja, v redu. Ja. Samo, zdaj, če malček navržem, ne? V začetku svetega pisma imamo moškega in žensko, ne? Uh-huh. In potem naš gospod Jezus Kristus kaj reče? Ne? Ali niste brali, da jo je od začetka ustvaril kot moža in ženo, ne? Je pa druga stvar zdaj tukaj, ne? Okay. Pa tudi dve poročili sta in tako naprej, ne? Ampak o tem bomo potem bolj podrobno drugič. Okay. V smislu, jaz imam neko možnost, ne? Kadar sem moški, kadar sem ženska, ne? Kadar se rodim, in potem moram to zadevo udejaniti. Moram pripeljati do moža in žene. Ne? To nam pravi tudi ta preomenjeni psihoterapeut. Zelo lepo nam pravi, ne, te ja, stvari. Ja. Tako da zato mora biti vzgajana, ne, ta punca za ženo, ne, za mater. Ne. No, to je tisto, delno sem to načel v svojem prejšnjem, ja. V svoji prejšnji vdaji, nekako zelo površinsko sem se te otaknil in vas čist razumem, ampak devaš samo še nakrat, kaj ne dajemo tem mladim dekletom, da potem pustijo vse? A je res samo starševski zgled? A je bilo včasih jim v cerkvi dano več, ali je enostavno to, da zdaj pa hočejo imeti strežniške službe, pa prevzemati vse te neke fantovske moške odgovornosti, naloge za to, da si usmiselijo. A je možno, ne vem, včasih si jih res lepo, tako kot ste rekel, usmerjali proti temu, da bo žena celo danes bi rekel, je ta sram pred duhovniško ali pa redovniško službo, ki zavera, da bi ta dekleta eno resno vero znotraj cerkve gojila. Ne? Zakaj ne bi puncam govoril, kako bi pa ti krasna nuna bila, tebe pa Jezus bi te res potreboval? Ja, ja. Zdaj tle moramo pač razločiti. Ne? Nuna pomeni kontemplativna redovnica, torej to so zaprti redovi, ne? Tisti, ki skozi molijo in delajo, ne? Se pravi, ja. Preživijo veliko časa v molitvi in ročnem delu. Ne? Klarise. Ali pa intelektualnem tudi delu, ne? Sej so tudi take. Ne? Ja, ja klarise, pametne karmeličanke, benediktinke in tako naprej, vse so, ne, ti ženski, tudi bomo rekli, jim rečemo zaprti redovi, ampak bolje kontemplativni. Ja, ne, to so pravi, nune. Ja, to ja, okay. So nune, ja. Ostale so pa sestre. Ne, ja, ja. Sestre, ki se pa posvečajo drugim tem službam, bodi si najbolj vzgojiteljski službi in tako uh-huh, da danes. Uh-huh. Ne. Včasih so pa bile zelo posvečene tudi strežniški službi v smislu bolnic in teh zadev, ne? Takih ustanov. Ne? To bi bila, oče, to krasna tema. Jaz bi v tem res želel, ker se mi zdi tudi kot družba, kako smo degradirali ženske poklice, da jih zdaj opravljajo poročene ali pa niti neporočene karierne z otroki z nekim zasebnim življenjem ženske na mesto, ker so to le poklici, kjer se je treba v polnosti predati. In ko so to počele sestre, ne, in to bi mogoče bila res ena taka tema, kako v polnosti so ta poklic počele, zdaj pa to samo služba. A se razumeva? Ja, ja, seveda. Ni več poslanstvo, ne. Zdaj, pač ta dekleta, ženihovi starši so dobili, kar so dobili, ne, se to so morda v začetku povedala, ne, in torej je bila ta ideologija je prišla tudi v cerku, kot je rekel papež Pavel VI, da je prišel pač satanov dim, ne, notri ja, v cerku, tako ja, da, ja. Ja.
To se je spustilo not, ne, tako da se ne bi prav preveč strinjal s tisto trditvijo, ne, ki sem sicer rekel, da ti bom rešil osebno, ne, ampak je res tisto, ne, cerkev oblikuje družbo. Težava je v tem, da cerkev je postal preveč mikrokozmos, ne, majhen svet nekega velikega sveta, ne. Včasih je bila pa nekaj drugega, kot je bil svet okrog nje, ne, to je bilo tisto, ne. Da se je preveč to dovolilo, ne, če smo razumeli. Ne. In zdaj te, če že zdaj, ker je to ta virusna malo panika in tako, ne, niso dobile nekako nekega antivirusa ali protiteles, ne, proti nekim tem strupom, ideologijam družbe in tako naprej. In potem enostavno tako živijo. Ne. Pol pridejo, kot se tudi meni. Tu mislim, sem bil priča tudi jaz, ne? Vse je bila krasna punca, pridna in vse, ne, mamina, bomo rekli, ne? Ampak pol si pa srečal Ljubljan, ne? Pa pijana s ščikom v rok, pa tako naprej, ne? In si rekel, ma, kaj je zdaj tle, ne? Ja, je šla delat gor kariero, pač, in cel teden preživela ali pa par dni preživela več v knjižnici kot doma, ali pa tako, ne. In pol mora se nekaj sprostiti, ne, mora nekam uiti, ne, in pol je beg v te svetove in tako dalje, ne. Tako da to se pol dogaja, v bistvu so oropane, ne, ampak ta svet je oropa tega, ne, doma pa niso dobile tistega, kar bi morale, ne. Verjetno tudi zaradi iluzije o lažnih karierah. Pa to so morda, oče Andrej, bolj kot ne iztočnice za naju, ne? Ampak iluzijo o Ja, lažnih ja. karierah. Ne? Lahko si, kar želiš. Velja in za mlade fante, ki bojo postali odrasli, mladi odrasli, in za dekleta, ki bodo postale odrasle žene, ne? Odrasle može, odrasle žene. Oče Andrej, še kaj za konec. Danes sva 1 uro in 20 minut imela krasno temo. Mislim, da sva ene teme zelo, zelo sicer na širok, ampak pomembne. O vzgoji premalo govorimo o tem. Še enkrat, mogoče samo ena kakšna spodbuda za starše. Pa dajva reči, da smo mladi starši, vsi, ki imamo majhne otroke, torej ne glede na to, ali si Tako, star ja. 20 let, ali si star 50 let, predvsem pa mogoče za tiste, ki imajo prvega, pa take, ki se spogledujejo s katoliško vero. Kako? Par besed. Spodbude, lej, zdaj smo v postnem času in to je odlična priložnost, da starosti primerno jim damo tudi v tej smeri neke naloge, ne? Če jim naložimo, ne vem, ti boš napravila, ti boš napravil to danes, ne? In to moraš napraviti, če ne boš napravil, bojo pač neke posledice, ne? To mora biti, ne? Ja, lej, da se naučijo enostavno, ne? Če nekaj, lej, jaz ti dam odgovornost, ti pa ne napravi, ne? Tisto, kar ti jaz zaupam, ne? Pa ker Ne se bom pa jaz namesto tega, ker to je zelo pomembno, ne? Če gledam prav, morda lastno življenje, to je bil problem, ne? Recimo, moji starši, ki so za mano že od majhnega pospravljali, ne? Pa se nisem dovolj dobro naučil, ne tega delati, Ni ne? videti, Ampak, oče Andrej, na kameri izgleda super. ja, lej, ne videti. Sej v nedeljo boš videl moj avto, pa ti bo vse jasno, Pa ne? en Tupperware vam imam zavrniti. Ker smo ga za vami Ja. pospravili. Okej, ne? Ja, vidiš. Ne, take stvari, ne, pustimo, ne, kaj ni videti in kaj je videti, ne, ampak vsi smo še na tej poti, da se izboljšamo, ampak boljše je dobiti neke stvari kot mali otroci in da potem znamo, ne, da smo zverzirani v nekih stvareh, ne, Absolutno. kot pa da potem vložimo ne vem koliko energije in moči v to, da se navadimo praktično znova, Kaj ne. pa glede verskega življenja?
Glede verskega življenja, zelo tisto, kar sva dejala prej, ne? Se pravi, vsak dan je zlasti ta večerna molitev, zjutro vsaj na kratko zmolit, zelo pomembno morda zjutraj in zvečer zmolit po tri zdrave Marije, zato da smo obvarovani pred hudimi vplivi, to je zelo taka lepa in kratka zadeva za narediti, ne? Tako da se da, če se hoče. Torej, dan zjutro izročiti v Božje roke in se priporočiti pač Mariji, svetnikom in angelom, ne? Ki jih imamo. Ne? In se navaditi, da se vsaj, ali pa se dajmo naučiti, ne? Da se vsaj pokrižamo, preden začnemo jesti in take stvari. Ne? Take splošne zadeve, kot smo dejali. Mogoče, ne? Če bi rekla, in, dajmo se vprašati, se vprašujem, dajmo se vprašati, kako lahko jaz živim vsak dan kot katolik. Ne samo, da je v mojem krstnem listu zapisano, kdo sem, pa da grem enkrat na teden k sveti maši, če, ampak da se bi vsaj starši, ki poslušajo, ki bojo gledali ta video, vprašajo, ok, jaz sem katolik, kaj pa zdaj to zame vsak dan pomeni? Ja. Se pravi, na molitvenem področju, da se nekaj naredi, ne? In to so zdaj omenila, da se nekaj naredi na tem področju, da se učijo za življenje, nekaj zelo koristnega in tako, in da niso boh ne dej, no, da bi bili skos na teh zadevah. Čim kasneje. Pametne da, telefone. Ne, pa, ja, ja, tisto sploh, tisto ne si kupijo sami, kadar bodo zaslužili potem enkrat. Bravo, super. Kadar bojo deli. Ja, ja. Ja. Tako da ne jim tega dajati. Risanka in taka stvar lahko daš kot nagrado, ne, da si pogleda. Ne? Ampak lepo pametno dozira te stvari. In učiti tudi navajati jedi, ne, da bodo jedli vse z kraja, kot rečemo. Ne? Aha. To je treba navajati kot majhne žene. Počasi. Se pravi, ne sil, ampak tako, ne? Da ne bojo pol zbirčni in tisto, ne. In posladki in take zadeve, ne to dajo stari starši, kot je rekel, pokojni Bogdan Žorž in tako, ne, pustimo duhovnikom, starim staršem in takim, da dajo kdaj kakšen posladek. Doma pa dajmo biti čim bolj strogi, ne, kar se tega tiče. Dajmo jim pokazati, ne, morda nedelja in praznik je primeren za tako stvar, ne. Tako da postni čas lahko tudi za to izkoristimo, ne. Čez teden ne bomo tega, ne. Nedeljo si bomo pa prvo šli recimo tudi eno sladico. Se pravi, pristopiti k vzgoji, če že, ne. Meč bolj resno, več odgovornosti dajati, že mejhen mu odgovornosti dajati, omejitve. Tako. Pa ne preveč razvajati po domač povedan, kar se pa verskega življenja tiče, pa premišljevati, kako biti najboljši zgled ne dobrega človeka, ampak dobrega katolika. Ja, če nisi dober z Bogom, če nisi dober v tem oziru, potem ne moreš biti niti v nekem človeškem oziru. Točno to sem hotel reči. Ne? Če se ne premagaš, ne? Ja. V tem smislu. Oče, za konec bi vas prosil za blagoslov, potem pa upam, da bova čim prej spet kaj dobrega usnela. Tako. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Vekomaj, amen. Srečno in z Bogom.